21.14. po kristijanskem koledarju 2011, tož direkt, tokratna tema Nori svet. Lokacija Republika Hrvaška, otok Pašman, kraj Pomol pri plaži Dužica. Tako, spoštovano občestvo, mnogo se govori o krizi, mnogo se govori o človekovih pravicah, mnogo se govori o tem, kako si ljudje zaslužijo dostojno življenje. Premalo se pa govori o tem, kako ljudje intenzivno uničujejo naravo in kako jim je dejansko v manj kakor 70-ih letih uspelo zelo intenzivno načeti ta planet, ki se mu reče tudi plavi planet, zeleni planet oziroma planet Zemlja. In z ozirom na to, kako zaostrena je situacija, tukaj ni več treba situaciji in komentarje olepševati, ampak si treba konkretno priznati, da je vse skupaj padlo na neko točko, kjer se bo ob tovrstnem početju narave situacija obrnila človeku v škodo. Mnogo se govori o ekologiji, o ločevanju, o pomembnosti ločevanja odpadkov, o reciklaži, ampak tak stanje na terenu ne priča, da bi se res vsi ljudje tega zavedali. Tak se mi zdi občasno, pa če se motim, se opravičujem, ampak kot rečeno na podlagi opazovanja na terenu, da se o ekologiji mnogo govori, ampak za ekološko snažnost oziroma za zdravo okolje premalo postori. Tako me ta ekologija v zločenih trenutkih spominja na politiko. V politiki se zelo mnogo obljublja, kako bo vse šlo na boljše, kako bo določena izvoljena opcija popravila to, tisto, tretje, četrto, peto. Na koncu se pa ob zaključku mandata v tej demokraciji pogosto dogaja to, da ljudje komaj čakajo volitve, da izvolijo novo opcijo z optimizmom, da bo nova opcija popravila vse, kar stara ni oziroma prejšnja. In kot je tu vidno v kadru, so kljub vsemu, da se ločuje, da se izobražuje, da se osvešča otroke, kar poudarjam, je nujno potrebno, dejanja še vedno na nižji točki, kot bi bilo treba, kajti kako bi to imenovali. Kaj nam pomaga osveščenost oziroma znanje, če potem to znanje ni udejanjeno v praksi? Ni zadosti samo naučiti otrok ločevati odpadke. Treba jih je učiti tudi o pomembnosti varčne vožnje vozil, da se gorivo ne troši po nepotrebnem. Treba jih je tudi učiti o tem, da je ekološko osveščeno bitje to v neki celostni maniri, ne zato, ker je ekologija sedaj neka moda in se na nek način dejansko zaradi tega, ker ni pravilno posredovana, kako bi dejal, pretvarja v nekaj, kaj sicer v tem pogovornem jeziku in, ampak kljub temu output še zmera ni zadosti velik in treba je poiskati vzgojne poti in jih udejanjati, da se bo občutek oziroma ekološka zavest tako intenzivno in tako na pravilen način, na tako pravilen način naselila v dejansko genetiko človeštva, da bo to postala ena izmed tistih bistvenih kulturnih dobrin. Torej, zavedanje, da človek nima planeta v lasti, da ni za svojim znanjem laboratorijskim vsemogočen in da na koncu
še zmeraj narava postori tako, da obstane, človek pa propade. Dobro, da ne bo preveč govorjenja, predlagam, da se ta apel naseli v srce vseh tistih, ki je mar do planeta, da ekologija ne postane oziroma ni tretirana kot šiki-miki znanost in z nekim občutkom jaz ločujem, da se ne ustavi pri tem občutku, da je ločevanje vse, kar je ekološko povezano in da se manj govori in več postori. Kajti plavi planet, zeleni planet je zaradi človekovega divjanja zelo zbolel in človeštvo je tisto, ki kot orodje narave, torej bitje, ki je sposobno kritičnega mišljenja, dejansko prične dojanjati svojo vlogo, ki jo mora že s tem, da obstaja in da poskrbi za regeneracijo zelenega planeta, kjer to narava sama ni sposobna in da potem tudi v bodoče skrbi za zdravo generacijo zelenega in plavega oziroma planeta Zemlja. Človek mora pozabiti na tisto zmoto, da je vladar narave in ne sme živeti v utvari, da so viri neomejeni, da je dovoljeno neomejeno ropanje, uničevanje in zastrupljanje in da je nemogoče obstati v svetu, kjer se do planeta ne izkazuje ljubezen, ampak sovraštvo. In to je sporočilo tega direkta, sovraštvo naj bo nadomeščeno z ljubeznjo. Namesto sovraštva obstaja in deluje ljubezen.